Kako ste sicer v svoji družini zadovoljen, glede tega, če te razumejo? Tako ne. Vaj. Ne, razumejo me glih ne. Misliš, da te ne morejo ali nočejo? Ne vem, da me noče, to ne. Mogoče so tvoje misli drugije, kot so misli mame pa očeta, to? Ja, čisto možno. To. Tudi svet, v katerem ste rasla starša, je drugačen pa okolje kot tvoj, ne? A vi, Boris, razumete to, kaj otrok govori? O razumevanju, da bi se razumeli med sabo? Ne misle tako razumeli, da niste neprijazni drug drugega, ampak če ima on kakšne probleme, kakšne misli, take, da bi rabo podporo, vi zastopite kaj to? Ne? Ja, to za podporo ni glih, ker imel kato bar, mi lahko, ker mu damo podporo. Ja, to se pravi, tako kot on pravi, kakor zmorete, naredite. V res. A to razumeš, to je razlika? Ja, vem. Matej, če nočejo ali pa če ne morejo, ne? To se pravi, če naredijo vse, kar je v skladu z njihovimi spoznanji, ne, kakor so zmožni, je to ljubezen tudi, ne. Če pa bi oni bili sposobni več, pa ti ne bi hotel, je pa to zate lahko stiska, ne. Tudi če pa ne morejo, boš, pač dobiš koga drugega, da ti še malo pomaga, ne.